spoštovane, spoštovani. Zaključuje se nocojšnji koncertni program. Na oder še enkrat vabim sprovodkinjo Mladinskega pevskega zbora Petro Habjanič Gregorc ter korepetitorja Jaka Močilnika. Na odru z nami pa seveda sprovodkinja Dekliškega pevskega zbora Srednje šole Veno Pilon Neda Sancin ter korepetitorka Metka Jereb. Vse nastopajočim želim uspešno nadaljnje delo ter doživete težko pričakovane počitnice, vam, spoštovano občinstvo, pa lep preostanek večera.